Samo vprašanje časa je bilo, kdaj bo Škoda svojemu velikemu Enyaku dodala še dodaten naziv Coupe in po možnosti še oznako RS. Da kar takoj opravim svojim do avtomobilov itak preveč naklonjenim navdušenjem. Električni avti že v osnovi manj igrajo na naša čustva kot klasični z ropotajočimi motorji. Vrum, vrum. Tole ni niti pod točko razno Coupe in ne zasluži si oznake RS, ki je nekoč pomenila Rally Sport. Ok, sem povedal, kar mi je ležalo na duši, zdaj pa gremo zares. Še prej tole, sem mogel najprej preveriti, če je Toskana ok za predstavitev, ker sem malo zahteven in potem ni vsaka hrana dovolj dobra. Sploh za nas poznavalce, ko smo ves čas na sendvičih. Pa vino, tega tudi znajo delati veliko, sam ga še nisem smel probati, so pa rezervirali enega od teh sodčkov zame za pol, zvečer, ko vse posnamem in pripeljem cel avto nazaj. Enyak je uporaben električni avto. Velik je, zelo moderen, zelo prostoren in z veliko baterijo tudi dokaj zmogljiv, če ga uporabljamo na daljših dnevnih poteh. Ampak ja, nekaterim je to premali in želijo majčkeno bolj izstopajočo obliko, zato je Škoda streho pri zadku malo potlačila, da izgleda bolj kupejevsko in dala modelu zato kar naziv Coupe. To seveda ni, ker ima tudi tukaj zadnji uporabna vrata, da potniki nimajo nobenih težav, ko sedajo v avto in zadnji je seveda tudi ogromno prostora. Niti streha, ki se zadnji precej hitro spusti, ne vpliva na to, da se ne bi počutili razkošno, sploh pa imajo vsi modeli serijsko panoramsko streho. Ta je temno tonirana in se spusti čisto tukaj zadnji do glav, tako da je res fino sedeti tudi tukaj. In seveda prtljažnik, ena najpomembnejših stvari pri Škodah, ker 570 litrov mer, tako da ne boste imeli nobenih težav s selitvami na dopust. Mogoče jih boste imeli s polnjenjem, če bodo vsi kupili ta avto in bodo vse polnilnice zasedene. Hecam se, tudi ta Enyak ima na izbiro dve bateriji. Manjšo z 58 in večjo 77 uporabnimi kilovatnimi urami, torej z dosegom, ki ga obljublja tovarna pri večji do 545 km. V praksi pa recimo med 300 in 350, kot smo že večkrat izmerili na testih z enako konfiguracijo pri ostalih modelih koncerna, ki imajo to tehnologijo, recimo Audi Q4 in Volkswagen ID.4. Kar 4 različne kombinacije motorja in pogona si boste lahko umislili. Osnovni, ki ima oznako IV60, se začne z močjo 132 kW, to je 180 konjev, pogon je na zadnji kolesi, baterija pa ima 58 kvor. Naslednji je IV80, ta ima 150 kW, torej 204 konje, 77 kvorno baterijo in še vedno zadnji pogon. Če želite, da grabite še sprednji kolesi, bo za vas IV80X z enako veliko baterijo in 195 kW moči 265 konjev. Takšnega vozim zdaj. Na vrhu je pa seveda takšen RS, pri katerem dobite tudi take hude RS špegle. RS ima tudi 4-kolesni pogon z dvema motorjema, 220 kW moči, to je 300 konjev, če zaokrožim, pa 460 Nm navora. To je prvi Škodin RS, ki ima samo električni pogon. Pri tem je tudi hitrost malo večja, 180 na uro lahko divjate z njim, pri ostalih pa je brzina omejena na 160 na uro. Tudi pospešek ni slab, 6,5 sekunde z mesta do 100 je kar dober rezultat, sploh ko veš, da je tole precej čez 2 toni težka mrcina. Ok, to so številke, kaj pa praksa? Ja, odvisen, kaj pričakujete od avta, ki ima oznako Coupe oziroma celo RS. Če ste avtomobilski purist, gledajte stran, to ni za vas. Če ste navdušenci nad modernimi tehnologijami in vam je oblika všeč, je pa to tista prava stvar. Ogromno je zanimivih dodatkov, kot so velik projekcijski zaslon z obogateno resničnostjo. Pa tale v srednji zaslon ima kar 13 palcev in veliko informacij, nastavitev, potem tale ima 5,3 palca in prav tako vse potrebne informacije. Pa zanimivi materiali gradijo kabino, recimo sedežne prevleke iz strižene volne in recikliranih plastenk. To je težek avto, se čuti. Sicer super vleče iz ovinka, ni pa neke izrazite dinamike, česar glede na izgled tudi nisem pričakoval. Tudi pri RS-u ni bistvenih razlik, čeprav je spredi za 15 mm znižano podvozje, zadaj pa za 10. Ok, sej navduši, kako suvereno se taka gmota premika, ampak ni športen, no, če poenostavim. Z vidika tehnološkega dosežka pa navduš, ni debate. V
primerjavi z navadnim Enyaqom vam bo tukaj takoj padel v oči podaljšan odbijač spredi, pa kromirane ali pa črne obrobe masko in leta v oken, barvani pragovi, zadek je itak čist drug. Sploh pa so tukaj še velika 20 in 21 palčna platišča, pa seveda posebne matrične LED luči in Crystal Face. To je 131 ledic, ki osvetljujejo masko hladilnika in da je vse še bolj prepoznavno, torej kičasto. A ja, pa eno najbolj aerodinamičnih oblik med avtomobili sploh ima. 0,234 samo znaša količnik zračnega upora, to je v bistvu fantastičen rezultat. Kdaj se ga lahko dotaknete? Nič kaj kmalu še, baje pridejo prvi k nam do konca leta in takrat bodo znane tudi cene. A ja, pa prvi bodo RS-i, tako da kar puste še kakšen evro več v denarnici, če vas je prevzel in hočete biti prvi. Jaz sem pa verjetno zadnji in bom spet zamudil na večerjo, tako da me bodo spet vsi grdo gledali. Pa saj sem v Italiji. Kva, glej, kako je lepo. Uživi, signore, glej vse na easy. Glej, oni ribiči grejo ven, galebi mi pojejo. Bo.